Evo mene nazaj, tam kjer sem končala, tam spet začenjam. Nisem bila doma, čuvala sem Piko, ampak Pika se ne čuva doma, ampak se čuva nekje druge. Ker je imela oseba, ki mi čuva pesa, ne odložijo opravke, tako da sem mogla jih domov čuvati. Nisem bila doma tudi iz enega drugega razloga, ker zraven mene, točno 119 metrov od moje hiše, kar je nekje 20 metrov od mojega vrta, postavljajo transportni daljnovod 2x400 metrov, kilovatov, cirko cepince in nočem videti, kaj delajo, čeprav jaz si zelo dobro predstavljam, kaj delajo, ker sem te daljnovode si že ogledala prejšnja leta, ko sem na Krškem in tako naprej, tako da vem, kakšno bo to približno zadeva, ko bom prišla domov, ampak nočem jo videti. Tako da, kar sem bila doma, sem blizu doma, nisem šla nič domov pogledati in nič sem vem, kaj se dogaja. Tako da bo to surprise v vsakem primeru, ko prijem, se vrnem te poti. Tako da to pot nadaljujem zdaj, smer Goričko, Kuzma, da si je taka večja, mislim, ali pa bolj znana vas, ali pa mesto, kaj se je mesto vas, kakorkoli. Tako da, novim dogodičem naproti krem. Prva uganka današnjega dne, kaj je to, mi sploh ni jasen. Tudi če bi lahko bila koruza, ni, ker ima petanke. Prvič vidim, cela niva, tega je posušenega, danesega leta. To pa moram vprašati, koga, kaj bi to bilo. Zanimivo. In zakaj se uporabljajo, seveda. Ena ful zanimiva ptica se sliši, ker sem jaz dolg let mislila, da je to ena soseda tam gor, kliče svoje koške. Sem mi pol povedala, da to ne, ne, to je ptica, ki se tako oglaša. Tako tuk, tuk, tuk. Tuk, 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 ampak ful poseben zvok, jaz ga ne znam ponašati. To jaz sem hotel pokazati. To je vedno zelen. Najbolj ga poznate, kupite ga lahko v vrtnariji, ampak ne tega. Tiste, ki lahko kupite v vrtnariji, imajo večje listke, imajo večje cvetove, cvetijo tudi belo pa roza. No, ta gozdni je pa tak. Jaz sem v obe vrsti in lahko z prve roke povem, da je ta veliko bolj prijazen pri širjenju, kot pa tist. Ta ne poganja takih velikih, dolgih pogankov, tako kot tist to počne, ne? Ta se zelo lepo šir po gredi, po tistem delu, ki mu vi dovolite, zelo, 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 zelo lepo pride. Meni je res veliko bolj všeč kot on. Pa imam on ga tudi, ampak pred temu se lahko skrije. Ta je res čudovit. Vsakem obziru. Prav sem vesela, ko imam tega na vrtu. V našem gozdu ga je veliko in tudi v tem gozdu, ko sem ga zdaj, ko bi lahko spala v njem, takrat, tisti dan, ko sem nehala hodati, grozen veliko ga je tukaj v tem gozdu. Ne moram verjeti, to čez poletje pa samo to zeleno, ampak je pa lepo videti kot celo za plato teh cvetov plavih. Ful lepo. Ne bom jaz palco, ker mislim, da je živa, znači ne manjka. Bom se jaz omaknila, ja. Jaz sem hitrejša, ali pa tudi ne, ne. O, moja prva kača letos. Moja prva kača letos. Evo. Super, hvala. Vedno pravim, da hiša ne mora biti sama, če drugega ne, živali pridijo vanjo in jo naselijo. Ampak kaj tazga le, bi brez problema zaskotala.
Prav škoda mi je take hiše gledati, kako propadajo. Dokler ne propadajo končno toliko, da se lastniki človeški odločijo, da jih bojo prodali. A ne bi bilo bolj zdajiti vanjo, ki še streha cena, skrbeti za njo, živeti z njo. Pričemo pa prihodnosti skvota, takele same samske hiše. Pa takem lepem, ne. Mislim, da prav v grad ne grem. Vem v vas grad. Še prej pa grem v tale špar, ker sem doma pozabila sir. Tako da ga moram zakazan kupiti še enkrat. Ok, jaz sem sem v trgovino. Očitno, ker kupujem pol več, kot porabim. Kupila sem tole neka pečino. Ful rada imam unga zelenega tazga. Ajiš, ko sem vzela tega, kaj ga je manj. Zdaj se tudi mogoče zaprcrkljati, da bi sem čaj, pa bolj dodatno kot čaj. Zdaj sem vzela skladito, zato ker vidim, da bi še vedno do zdaj. Sem imela potem željo na poti nekje fanto. Pa najboljša približek fanti je cedevita, se mi zdi, ki pa je pomarančna tudi. Pa sir, ne? Sir pa je, tako pa sem hodila, euro 55. Pa seveda imam že kruha za bo, pa ene makarone, histogramske, tamečke, nekaj poške. Zdaj pa nič več v trgovini. Pa to. Dogaja tik ob cesti, ne? Ne bom užalila vas grad, ima tudi trasno postaja po osnovno šolo. To ni kratko. To ni kar ena mala vas. Ima tudi goske, račke. Zdravo! Evo, evo. Grem im tikar. Tukaj se pride v doživljajski park Lukanija. Ste že najbrž slišali za to? No, to da veste. Kačova mlaka. Skor na konc gradu, grad je občina. Po legendi se je v mlaki kopal zmaj Kač, ki je živel na gradu in na breg mlake odlagal svojo krono, dokler mu je ni ukradel junak iz vasi. Zmaja Kača ni več v mlaki, njegovi nasledniki so danes kači pastirji, dvoživke, školjke, vodni polži, obvode, ptice. Namesto krone na bregu rastejo rumene perunike, rogost, trstika, vodoljuba in streluša v močvirju nad mlako, so vrbe in črne jelše nad preprogo rumenih kalužnic. Na vodni gladini plavajo vodne leče. Ribe v to življenjsko okolje ne sodijo. Malo če mlaka. V bistvu ni nič posebenega mlaka. Take mlake vidim tudi drugi, a ne? Je pa lepa legenda. Aha, ja, je posebna. Tukaj zraven je vodno zajetje za celo vas. Piše, je ob zajetju pitne vode, vrtine je globoka 130 metrov in zajema voda iz plasti kamenčevih peskov. Je posebna. Zdaj pa gremo naprej, danes se je pa res lepo začel. Vse je skoraj po gozdu. Kaj je to? Kakšni glasovi?
Ne vem, po čem je fora, da se mlake vedno takole nekaj ograje naredijo okrog njih. In pa, ko vprašam, zakaj, reče, jaz se tako nekaj, ko sem trak not padel. Zakaj bi se trak not padel? Mislim, tudi skozi sred gozda ograjena mlaka, zakaj? Mislim, pa ne more, kde je živali do nje? Kje je to logika? Gremo, logika, dalje. To je pa čist mlad gost. Vidite po debelinah debel. Ta je star. Ok. Tale pa mlado, mlado. Ko sem gor pogledala, takoj, aj, 10 metrov. Aj, maj, majc. Se vidi, da je mlad gost. Po takem pa še nisem hodila. Koliko je pa to lep razgled. Vse njive obdelane. Vse pokošeno. Vse pospravljeno. Rak. Dol, ti si smeri. Dobro. Vrat na količkam. Ok, tam prihajamo. Sirviški breg. Sotinski breg. No, to pa je pomorska plenska pot. Taj smeri gre mest. Mislim, ne vem, kjer od teh dveh je, ampak taj smeri gre mest. Ivanjščice. Jaz jih imam tudi doma. Vidim, če moja že cvetijo. En zdreče visoke meretice. Ampak so ivanjščice. Vmes pa te male meretice. To pa so ruševine. Butane hiše. Gledajte, koliko debela stena je. In to je sama glina, ne? Jaz imam en del 60, en del 80. In to so bili res veliki skladi. Kako so to naredili? Če vsaka čas res. Noro. Najboljša možna izolacija. Najkvalitetnejša klima za življenje. Frustracija. Upam, da se v moje hiši to nikoli ne bo zgodil. Kakšna lepa cerkev. Torej pa mislim, da je center Rogaševec. Tako ne rečem Rogaševci. To je osnovna šola. Wow. No, jaz grem pa tukaj dalje.
kako pa on ve, da nismo na cesto. To je zdaj nekaj ful modernega. Ne se hecati, jaz sem že videla par hiš, ki imajo za toliko sedemca narejeno prav na strešnico, da jo parkirajo na vrtu. Pet, upaš, pet. Ja, kako ona ve? Zelo lepo. Najbolj zimski vrt. Zelo lepa stara hiša. Ja, ja. Čist drugače, kot pa preleki izgleda. Pa magnolija. Oh. Kaka velika. Čudovito. Čudovito. Zelo lepo. Vidi, kako lepo vetrček boža. Pšenica. Tak nizak veter je. Tako lepo se vidi, kaj češe. En tak poseben vonj, ki ga ne znam definirati, ampak tako dobila sem želje, da bučno olje namažem na kruh. Se pa dajče v mlin. Tam je oljarna dajče, se pa dajče v mlin. To pa je žaga. Tukaj nekaj moram jaz zaviti levo. Lepotice! A se res te kopat? Ali pa tudi ne? Oprostite, mi je žal. Se grem. Za tak razgled mora pa človek nekam priplezati. Prunarjev breg je tole, kjer jaz stojim zdaj. Tista le cirku tam dol, to so pa Rogašovci. Te bele cestice so pa skoraj vse tiste, ki sem jih jaz prehodila do sem. Kako dobro. Ful zanimivo. Stane olijo. Dobro, da piha. Ne piha mrzlo, ampak piha pa tako, da ne smem imeti žnika. Ta smrika mi je bila vedno všeč. To, če bi jaz zdaj imela smreke, pa nisem glede neke iglovce, tudi jih ne moram imeti zaradi delnovodov, bi imela to smreko. Tam je res lepa. Pa macesem bi imela, macesem obožujem. Kakšen lep razgled. Jaz sem hotela dobiti vodo, pa ne gre. Vem, kaj gre narobe. To si premalo obiskov. Pa se pa ljudje strašijo. Ali pa res obenka ni. Tu nekaj slišam neke motike. Ja, veze. Krasno. Kako se lepo vidi. A ne? Tako. Ravnica, kjer so Rogašovci. A pa levo desno grički. No, zato se splača namatrat. Na ta breg. To še ne čaka. Thank you.
gor sem. Zdaj bom šla ob meji. Ta del. Potem dol. Mislim, pogled je... Wow! Brez besed, tam dol je pa moje Pohorje. Več pa sploh ni važno, kaj je, ker je tako lepo. Lahko spijete, žik je, mislim, spijete, če imate sabo. Jaz sem si po moje zaslužila postuha s sirom, tako da evo, zdaj se bom kle dol usedla, malo pojedla, malo počila, pa gre pa dol, upam, da ne preveč dol, zato ker imam še en breg, pa ne bi rada gor dol, če ni glih treba, ne. Joj, kako je lepo, pa kaj si ti, no, pa... Nebesa! Vse besede sem porabila, ki so za to primerne. A, pol pravite, da ne smem v Avstrijo. Da je Avstrija zaprta. Da moram imeti, kaj že vse? Ja, ok. Tudi prav. Pa poglejmo, če mi bo strela zadela. Burgenland. Sam asfalt. Ne, ne. V redu je. Dobar, grem nazaj na Slovenijo. Tam toliko, da se vede, me ni strela zadela. Bena kazen. Gost je pa isti, kakor pri nas. Vse je isto, kakor pri nas, a ne? Nekdo je ob glavu. In kot priča lahko potrdim, da je bila, da je obglavljena v naših gozdovih. Zelo lepo. Mislim, da so to tramovi. Ne, to so od vlaka, kako se že reči tisno, ko sem bil tračnice. Človeka se pa ne da zrušiti. Tole je pa Sotinski breg. Najbrž je ful lep razgled, ampak ne moram narediti korakov. Dodatnih. Tukaj je moja smer. Tamle gor bi mogla biti najbrž pri tisti hiši, ampak sem nekaj na poti falila, tako da
ne hodim tam po tistem robu, ampak grem zdaj tukaj po tej cesti, pa je čim bližje markacij spodi, ki itak res obi po hribu nazal. Čudovita hiša. Če 100 let. A je butana? Če je butana? Zemlje. Zemlje je, ja. Iz Ilovice. On je skam, zgoraj pa je zemlje. Gor na vrhu je pa iz lesa. Iz lesa, ja. Kak je lepa. Pa nekdo je tam risal, ne? Pa je narisal okrog okna tudi. Čudovito. Čudovito. Pa to je leseni gor. Ja, samo je tako lepo za videti. Kaka lepa vrata. Iste barve, isti odtenki. Čudovito. Wow, brez besed sem. Spet. Tukaj je nasad lesk. Gospod prej mi je ful lepo razložil vse o svoji hiši, pa zakaj je tam, ki je najbolj poškodovana. Prav vesela se nam je dovolj, da posnamem tisto hišo, ker to mi je tako zanimivo, ne. Kakšne hiše so tako lepo porisane, tako estetsko, barve skupaj dane in ful. Sva skoraj ponavljam iste besede, ampak ne najdem drugih besed. Tako lepo so narejene, ne? Tako z okusom. Rekel, da so pred 40 leti obnovili to, te slikarije, da jih mogli spet. Ampak ta hiša je nasplošno, ima vse take detajle, kot jih imajo tiste velike hiše v Radgoni tudi. Tako je delo hiša, pa tako je živel v tej hiši, že pred tem gospodom, on je tukaj rojen v tej hiši. On je mogel imeti res ta občutek za umetnost, ne? Pa, to mi je toliko zanimivo, ko si v takih vaseh ali pa v drošnjih krajih neke take hiške vide, take kmetije, se je bila kmetija. Kako so, nekaj reče moja kmet, nima občutka za umetnost, pa to pa ni res. Ene kmetije so, wow! Stoj in gledaj, kakve slikarije in ful lepo. To je pa moj zadnji del danes do Kuzme. Ne vem, da bom kaj počekala v tem gozdu, ali grem naprej. Jaz sem pač na ravnici, iščem ravnina, ura je pol šesti šele, ampak to nima veze, ne? Je že hodim cel dan. Bom videla zdaj, kam bom šla, vodo imam, tako da se lahko kjerkoli ustavim pa sparkiram. Nekaj kilometrov pred Kuzmo sem si postavila hiško. V gozdu seveda, ampak sem vprašala bližnjo hišo, če lahko, zato ker je hiša dokaj blizu. Pa zato, da ne bi dokaj mislil, do zdaj sem hod, se rač predstavim. Tako da, ampak je v gozdu, tam je ful ok, seveda zaradi intime pa vse, da sem se že stoširala. Ja, sem že v pajkicah. Že v pižami. Paše. Šalto sem to postavila, kot sem ga zadnjo, ker ni bilo kondenza, pa po moje, da ne boš zakonom odprta. Zdaj po moje krivo tiska sem, ker čist zaprem šator. Ta postavitev mi je ful všeč, sam ni mi jasno, zakaj je čist kot tako položen. Mogoče zato, ker je kriv teren. Ampak ne verjavam, nekaj tudi se ga morajo biti, moram to še gotoviti. Kako kol. Nekaj je super, to bom potem večer zaprla z tem. Tako da ne bo čisto odprto, tako kot je zdaj. Tukaj pa noter, a ne. Noge so tam, glava je kle. Pod blazino dajem zdaj ponovem čivle. Te čivle sem cel dan za se. Luftare, tako so neke smrdljive čivle, neke smrdljivi čivli, ampak se veste, tu poznate najbolj so tudi splaže, kada te čivle, pa gor
blazinca, da je malo dvignem, močko nekako. Še blejce moram do konca. In to je to, gospa je, da lahko pridem po vodo. Pridem še po vodo za jutraj, čeprav za piti jo imam, ampak za skuhati kapučino jo pa nimam. Tako da, kar se meni tiče, je zemljah voda ravno. In z našim dnem sem ful zadovoljna, da te bom v Kuzmi, pa pa naprej, po malem pa zihra pravijo prleki. Take sove pa še nisem slišala. Pa ti zdravi mene je.